Posebej slovesni in pomemben dan. Vse predstavljamo knjigo naše sodelavke, vodje enote za raziskovanje na študijskem centru za narodno spravo, dr. Mateje Čoh, ki jo lepo pozdravljam in seveda tudi iskreno čestitam za velik dosežek. Dr. Mateja Čoh je diplomirala leta 1998 z nalogo V imenu slovenskega naroda krivi o sodišču narodne časti. Potem je bila do leta 2004 zaposlena kot mlada raziskovalka na oddelku za zgodovino, takrat še pedagoške fakultete Univerze v Mariboru. Magistrirala je leta 2001 z nalogo o razvoju sodstva ter o nastanku in organizaciji rednih sodišč po koncu druge svetovne vojne. Doktorirala je leta 2004, njena disertacija pa govori o delovanju ilegalnih skupin v Sloveniji. V letih 2006 in 2007 je bila članica projektne skupine ciljnega raziskovalnega programa z naslovom Slovenske vojaške osebnosti, vojaške karijere. Od ustanovitve Študijskega centra za narodno spravo maja 2008 pa je zaposlena tukaj in sicer, kot sem že povedala, kot vodja razvojno-raziskovalne enote. Vodi tudi raziskovalni program z naslovom Nasilje komunističnega totalitarizma v Sloveniji 1941-1990, ki ga izvajamo na študijskem centru in ga sofinancira javna agencija za raziskovalno dejavnost. Na znanstveno-raziskovalnem področju se dr. Mateja Čoh ukvarja predvsem z raziskovanjem politične in pravne zgodovine v prvih letih po koncu druge svetovne vojne v Sloveniji. Torej gre za razvoj sodstva, sodni procesi, ilegalne skupine, preganjanje kmetov in kulaški procesi. Pa tudi ilegalno prehajanje jugoslovansko-avstrijske meje v 50-ih letih 20. stoletja. To je projekt, ki ga izvajamo skupaj s sodelavci iz Štajerskega deželnega arhiva. Knjiga je tukaj pred nami, o njej nam bo dr. Čohova spregovorila, zato bom jaz dobesedno izkoristila še današnjo priliko in vas toplo povabim v petek ob 11. dopoldne v Muzeju novejše zgodovine bo predstavljen zbornik, ki ga je izdala Celovška Mohorjeva družba z naslovom Lekup uboga gmajna. Preganjanje kmetov in kmečki upor v Sloveniji v letih 1945-1955. Torej gre za knjigo, ki je nastala kot nadgradnja razstave z enakim naslovom razstave, ki je bila odprta v Muzeju novejše zgodovine v decembru 2009 o preganjanju kmetov in tako na razstavi kot v tej knjigi s svojimi raziskovalnimi prispevki sodelujejo sodelavke študijskega centra dr. Mateja Čoh, potem magistrica Majda Pučnik-Rudelj in pa gospa Marta Kavčič-Keršič in na to dejstvo smo seveda na študijskem centru še posebej ponosni. O pripravljanju razstave je bilo zbrano zelo bogato vsebinsko, dokumentarno in fotografsko gradivo, ki je sedaj pripomoglo tudi k izdaji knjige. Knjigo je uredil nekdanji direktor muzeja in predsednik komisije za prikrita grobišča, gospod Jože Dežman. Torej v knjigi je predstavljena tako struktura oblasti, ki se je spravila nad kmetstvo, njena razredna vojna strategija, pa tudi usode in odzivi kmetov, ki oživijo z izbranimi zgodbami, z pričevanji družin, med njimi Brodarjeve družine, Pučnikove družine, Malovrhove, Mehletove, Kovačičeve in Ofnerjeve družine. To je konkretne življenjske zgodbe, konkretnih prizadetih posameznikov. Obenem pa, samo za zaključek, naj še povabim, čez 14 dni se bomo spomnili druge obletnice odkritja Hude jame. Hvala lepa za vašo pozornost. Dr. Čohova, beseda je vaša. Spoštovani
Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Vesela sem, da vas je toliko. Hvala lepa direktorici za to uvodno predstavitev. Danes bom pa jaz predstavila torej knjigo, ki sem jo naslovila Za svobodo kraja in domovino. Govori pa o nastanku, organizaciji in delovanju ilegalnih skupin po koncu druge svetovne vojne v Sloveniji. Najpomembnejši vsebinski poudarki te monografije so: v prvem poglavju se ukvarjam z delovanjem politične in vojaške emigracije v begunskih taboriščih v Avstriji in Italiji. V drugem, najobsežnejšem delu monografije piše o nastanku organizacij in delovanju ilegalnih skupin v Sloveniji po posameznih slovenskih pokrajinah. In v zadnjem še o kazenskih sodnih procesih tako proti članom kot proti podpornikom ilegalnih skupin. Za ilegalne skupine, kot jih sama poimenujem, ker se mi zdi to pač najbolj neutralen izraz, zasledimo v obstoječi literaturi, in v, ki je bolj malo številna in večinoma spominska, in v dokumentih arhivskih predvsem različna poimenovanja. Najpogostejši sta bande in pa tolpe. Delovanje teh skupin v Sloveniji je oblast in pa tudi UDBA pogosto povezovala z delovanjem katoliške cerkve oziroma z delovanjem duhovnikov, pa tudi s kraljevino Jugoslavijo. Zato so v Sloveniji dobile še druge nazive, kot naprimer križarji, vojska Kristusa kralja, vojska kralja Petra. Takim poimenovanjem so pripomogli tudi različni simboli, ki so jih nosili člani teh skupin, kot naprimer Beli križ ali slovenska zastava, kokarde Jugoslovanske kraljeve vojske in podobno. Za nastanek, organizacijo in delovanje ilegalnih skupin v Sloveniji se pogosto uporablja tudi naziv Matjaževo gibanje, in sicer to poimenovanje izhaja iz legende o kralju Matjažu, ki spi pod peco in ki bo, ko se bo prebudil, ljudstvu priboril njegove pravice. Temeljna izhodišča o komunistične oblasti, na podlagi katerih je tudi potem UDBA preganjala te skupine, je najbolj podrobno ali pa najbolj predstavil član Centralnega komiteja Komunistične partije Jugoslavije Edvard Kardel na 5. kongresu Komunistične partije leta 1948 v Beogradu. In če kar navedem njegov citat, po njegovem mnenju so želeli namreč, citiram, kontrarevolucionarne in izdajalske sile pod pokroviteljstvom in vodstvom reakcionarnega katoliškega klera in v nenehnem sodelovanju z raznimi imperialističnimi obveščevalnimi službami, konec citata, obnoviti delovanje različnih četniških, ustaških in domobranskih skupin. Ilegalne skupine je oblast označevala kot reakcionarne in odpadniške tolpe, njihove člane in podpornike pa za špione tujega imperializma, za krtmene vojne zločince, poklicne izdajalce in vohune. Tako lahko temeljna izhodišča, na podlagi katerih je oblast s pomočjo UDBE odkrivala in preganjala ilegalne skupine, po koncu druge svetovne vojne strnemo v naslednje točke. Ilegalne skupine so organizirali, podpirali in usmerjali emigrantski obveščevalni centri v begunskih taboriščih, ki so nastala po koncu vojne v Avstriji in Italiji. Bile so usmerjene protikomunistično, delovale so torej s ciljem zrušiti obstoječi družbeni in politični sistem v Jugoslaviji, ter se zavzemale za vrnitev kralja Petra II. V domovino. Ta cilj so nameravali doseči s političnimi, z vojaškimi, z obveščevalnimi in s propagandnimi akcijami, in so se v ta namen povezovali s tujimi obveščevalnimi službami, predvsem z britanskimi in z ameriškimi. Pri tem se v dokumentih najpogosteje omenja ta britanska Field Security Service, torej britanska vojaška varnostna služba, in pa ameriška Counter Intelligence Corps ali kontraobveščevalna služba ameriške vojske. Kot sem že omenila, je oblast povezovala delovanje ilegalnih skupin z delovanjem politične in vojaške emigracije v begunskih taboriščih v Avstriji. Ta begunska taborišča so organizirali seveda zavezniške okupacijske oblasti, v njih pa so se nastanili v bistvu pripadniki vseh tistih skupin ali pa večinoma, ki so po koncu vojne tudi čez slovensko ozemlje
prehajale oziroma odhajale v Avstrijo in Italijo. Prva taka organizacija je bil Nacionalni komite Kraljevine Jugoslavije, ki je bil ustanovljen konec maja ali v začetku junija 1945 v Salzburgu. Ta komite so formalno odobrile tako ameriške kot britanske okupacijske oblasti in tudi Zavezniški svet za Avstrijo potem, ko je bil ustanovljen. Naloga Nacionalnega komiteja Kraljevine Jugoslavije je bila skrbeti za izboljšanje socialnega položaja jugoslovanskih beguncev, ki so ostali v Avstriji in je bil, ta komite pa je bil pristojen tudi za registracijo jugoslovanskih državljanov recimo v Avstriji, koliko so se seveda pri njem prijavile. Omeniti velja tudi, da so zavezniške okupacijske oblasti komiteju prepovedali kakršnokoli politično aktivnost, tudi nekih konkretnih akcij ni zabeleženih, tudi ni jasno, dokdaj je ta komite obstajal, po nekaterih podatkih je bil razformiran, naj bi bil razformiran že v začetku januarja 1946. Druga organizacija, pomembna je, ki je nastala pri Nacionalnem komiteju, je bil glavni obveščevalni center. Organiziran je bil v vojaškem taborišču v St. Johanu v Pongau, tudi pri Salzburgu. Njegova najpomembnejša naloga pa je bila organizirati mrežo obveščevalnih centrov v begunskih taboriščih v Avstriji ter zbirati podatke o Jugoslaviji. Ta glavni obveščevalni center je vodil podpolkovnik Jugoslovanske kraljeve vojske Andrej Glušič. Mogoče dva stavka o Glušiču. Po izobrazbi sicer geodet, sicer pa decembra 1943 postavljen za načelnika štaba komande Jugoslovanske vojske za Slovenijo. Junija 1944 po teh znanih aretacijah so ga aretirali nemške okupacijske oblasti in je bil potem do konca vojne interniran v Dachau. Po nekaterih podatkih je bil Glušič v času druge svetovne vojne aktivni sodelavec britanskega intelligence servisa, torej britanske obveščevalne službe in naj bi z njo prekinil sodelovanje takoj po osvoboditvi taborišča ter navezal stike z ameriško counterintelligence corps, torej kontraobveščevalno službo ameriške vojske. V to vojaško taborišče v St. Johann v Pongau je prišel od poleti 1945 in je v bistvu do leta 1950 uradno delal kot oziroma pri glavnem štabu ameriških letalskih sil, torej United States Air Force v Avstriji, oziroma konec leta 1949 je potem odšel v Združene države Amerike in bil tam od leta 1950 do svoje smrti leta 1970 zaposlen v različnih oddelkih ameriške vojske. Skratka, on je bil vodja glavnega obveščevalnega centra in okrog Glušiča se pravzaprav vrti cela zgodba, predvsem, ki jo je spremljala udba glede delovanja ilegalnih skupin v Avstriji. Naloga glavnega obveščevalnega centra je bila, da pač organizira obveščevalne centre v begunskih taboriščih in najpomembnejša begunska taborišča v Avstriji z vidika te obveščevalne dejavnosti. Govorim, so bila taborišča v St. Johannu v Pongau, v Špitalu, v Celovcu, v Gradcu in Lipnici, v Italiji pa v Trstu in v Gorici. Najpomembnejša naloga teh obveščevalnih centrov je bila prodreti čim globlje v Slovenijo in na teritoriju Slovenije povezati delovanje oziroma podpirati delovanje ilegalnih skupin. In druga pomembna naloga s pomočjo posameznikov oziroma tistih posameznikov, ki naj bi odhajali v Jugoslavijo, poiskati stik z Dražo Mihajlovičem. Kot primer bi mogoče omenila delovanje dveh obveščevalnih centrov, in sicer v Lipnici in v Gradcu. Obveščevalno delo se je v bistvu začelo že po leti 1945, ko je bil najprej ustanovljen obveščevalni center v Lipnici, kmalo za njim pa še obveščevalni center v Gradcu. Najbolj sta bila ta dva centra aktivna v letih 1946 in 1947, svoje sodelavce pa sta v bistvu pošiljala na Štajersko in v Prekmurje, torej delovanje teh centrov je bilo usmerjeno bolj v severovzhodno Slovenijo. Njuni najpomembnejši člani so bili četniški major Miloš Glišič, četniški podporočnik Miodrag Mihajlovič in medvojni sodni
preiskovalec četniškega štaba Slovenije, sicer pa odvetnik dr. Karl Kornhauser. Ti člani Lipniškega obveščevalnega centra in Draškega seveda so vzpostavili stike z voditelji nekaterih ilegalnih skupin v Sloveniji in sicer so bile to Škamličeva ilegalna skupina in skupina Ignaca Škete v Slovenskih Goricah, Cernečeva ilegalna skupina, ki je delovala na Pohorju in na Kozjaku, v Prekmurju pa so obstajali stiki z organizacijo Franca Bakana TAKO, torej tajna antikomunistična organizacija, in s tako imenovano Jeričevo organizacijo oziroma ilegalno organizacijo duhovnika Ivana Jeriča. Dva dogodka v zvezi s delovanjem Lipniškega obveščevalnega centra bi želela omeniti, sicer prvi je poskus ustanavljanja obveščevalnih centrov v domovini, predvsem na tem, torej na območju Štajerske in Prekmurja. Sredi januarja 1946 se je namreč Glišič s kurirjem odpravil v Slovenijo, da z nalogo, da organizira obveščevalne centre. Pri tem sta se povezala z že omenjenim Bakanom, z duhovnikom Jožefom Vojkovičem Glorem. Prišla sta tudi do Jožefa Škamliča v Slovenske Gorice in tako je Glišič vsaj pro forma ustanovil tri obveščevalne centre v domovini. Za ustanovitev četrtega obveščevalnega centra je pooblastil Jožefa Škamliča, da bi ga ustanovil v Mariboru, ki pa, ker je bil Škamlič predtem aretiran, ni bil nikoli ustanovljen. Glišič je potem nadaljeval pot v Beograd, kjer ga je aretirala UDBA in je bil potem tudi na procesu proti Draži Mihajloviču obsojen na smrt. Ta Škamličeva aretacija in pa v bistvu aretacija duhovnika Ivana Jeriča in te Jeričeve organizacije, koliko jo pač sploh lahko tako imenujemo, sta v bistvu, s temi aretacijami so bili v bistvu uničeni vsi poskusi tudi ustanavljanja nadaljnjih obveščevalnih centrov, kot tudi dejanskega delovanja vzpostavljenih obveščevalnih centrov. Dejansko ti obveščevalni centri, ki so bili ustanovljeni, niso nikoli prav zaživeli. Drugi pomembni dogodek v zvezi z delovanjem Lipniškega obveščevalnega centra pa je odhod Miodraga Mihajloviča v Slovenijo, kar se je zgodilo maja 1946. Njegove glavne naloge so bile ugotoviti, kje je Glišič, ker se ni glavnemu obveščevalnemu centru namreč nič javil, zbrati informacije o stanju na terenu, predvsem o obstoju ilegalnih skupin, ter vzpostaviti radijsko zvezo z glavnim obveščevalnim centrom pri Salzburgu. Približno dva tedna potem, ko je Mihajlovič prišel v Slovenijo, se je na Kozjaku sestal z nekaj člani Sernečeve ilegalne skupine, med katerimi je bila takrat tudi sodelavka UDBE. Mihajloviču je uspelo napisati nekaj poročil o stanju na terenu, vendar jih je dal tej sodelavki UDBE, tako da do glavnega obveščevalnega centra, torej do Glušiča, sploh niso prišla, ampak so prišla ta poročila v roke Mariborski UDBI in ta je Mihajloviča potem sredi junija 1946 tudi aretirala. Ker je potem UDBA v bistvu to aretacijo izvedla konspirativno, torej v bistvu tajno se ni se vedelo, da je bil Mihajlovič aretiran, se je UDBA odločila, da Mihajloviča pridobi za sodelovanje. To se je tudi zgodilo in s pomočjo zaplenjenih šifr za vzpostavitev radijske postaje je Mariborska UDBA ob seveda soglasju UDBE za Slovenijo začela pošiljati sporočila v Salzburg, torej v glavni obveščevalni center, torej do Glušiča. Glušič je nazaj pošiljal navodila za delo. Zanimali so ga podatki o gnoju, UDBE, Jugoslovanske armadi, ostali na terenu, o različnih organizacijah in predvsem, koliko je dejansko razširjeno Matjažev pogibanj oziroma to delovanje ilegalnih skupin v Slovenijo. Zanimivo je, kar velja poudariti, da je Glušič v teh depešah med drugim prepovedal ropanje na terenu, torej napadanje kmetov in nasilno prisvajanje hrane. Ukazal je disciplino in korektno odnos do prebivalstva. Ta radijska igra je potekala nekaj časa in je bila na to nenadoma prekinjena, kar naj bi pri Glušiču ustvarilo vtis, da je bil Mihajlovič aretiran. Istočasno, ko je potekala ta radijska igra, je Mariborska UDBA pripravljala Mihajloviča, da ga je poslala na teren s čisto konkretnimi nalogami,
Namreč to je bilo obdobje, ko je bilo na Štajerskem aktivnih kar nekaj ilegalnih skupin in s pomočjo oficirja Petra, identiteta mi ni znana, ki je, sta odšla na teren v Vinku in tam odkrivala delovanje Sernečeve ilegalne skupine, Ribine ilegalne skupine in Škamljičeve ilegalne skupine. Z njuno pomočjo je takrat UDBA aretirala veliko, kar nekaj članov teh skupin, predvsem pa podpornikov. Mihajlović pa je bil potem obsojen na največjem sodnem procesu pred vojaškim sodiščem 4. armade v Mariboru oktobra 1946 in v bistvu dan po procesu predan kontraobveščevalni službi. Glušić je kot vodja državnega obveščevalnega centra izdajal seveda navodila za obveščevalno delo, pisal je propagandne letake in članke, ki jih je večkrat končal z gesli, kot naprimer navaja, z vero v Boga, za kralje in domovino ali podobno, fašizem je mrtev, smrt komunizmu, svoboda narodu. Podpisoval jih je s številnimi pseudonimi, kot naprimer Matjaž, Martin Krpan, Vojteh, general Andrej, akte obveščevalne vsebine, pa s številko 11, kar je bila v bistvu njegova šifra kot vodja državnega obveščevalnega centra v Salzburgu. Že konec leta 1946 je napisal tri pomembne dokumente in sicer tehnično instrukcijo, navodila za obveščevalno delo ter letak, propagandni letak Slovenci in Slovenk, ki naj bi v bistvu bili podlaga za delovanje ilegalnih skupin v Sloveniji, to gre v bistvu za neke vrste organizacijske in programske dokumente gibanja. Če se nakratko ustavimo pri teh treh dokumentih, to so tehnična instrukcija in sicer je z njo Glušić predvidel načrt upravne razdelitve slovenskega ozemlja, pri čemer je predvidel sistem krajevnih trojk, ki naj bi se potem preko okrajnih in okrožnih Matjaževih odborov povezale v Narodni odbor za Slovenijo, ki bi bil v bistvu najvišji organ oblasti. Tehnična instrukcija je vsebovala tudi navodila za organizacijo vojaških operativnih enot v domovini, pri čemer je v prvi fazi predvidel organizacijo tako imenovane drobne gverile, v drugi fazi pa naj bi se organizirale udarne grupe, te bi se potem združevale v čete in bataljone, ta celotna vojaška formacija v Sloveniji, imenovana Matjaževa vojska ali Slovenska vojska v domovini ali kakorkoli, pa bi v bistvu bila brigada, ki bi imela 3 bataljone, 8 čet in 39 udarnih grup. Naslednji dokument so navodila za obveščevalno delo. V njih je Glušić zapisal, da naj bi pošiljali obveščevalci poročila 2 do 3krat mesečno. In ker se je zavedal, da je pravzaprav večina prijubilo na kakršnikoli način poštevali podatki brez ustreznega znanja o obveščevalni dejavnosti, je Glušić pripravil tudi obsežno navodilo o tem, kaj in kako se v bistvu poročati, torej katere informacije se naj zbirajo. Tako so bile zaželene seveda informacije o splošnem stanju v državi, o političnih razmerah, o ukrepih komunistične oblasti, o vojski UDBA, o razmerah v katoliški in pravoslavni cerkvi in podobno. Seveda so zbirali tudi druge informacije. Zdaj, kako dejansko je ta proces potekal oziroma kako so različni obveščevalci zbirali te podatke na terenu, kako uspešni so pri tem bili, je celo težko oceniti. V gradivu, ki sem ga jaz pregledala, velikih izvirnih obveščevalnih poročil nisem zasledila. Čeprav pa lahko iz dokumentov sklepamo, da so takšna poročila obstajala, se samo spomnimo naprej omenjenega Mihajlovića, ki jih je pač dal, ki je napisala poročila, dal v roke sodelavki UDBA. Predvidevamo, da je Glušić dobival poročila seveda predvsem od kurirjev, ki so prihajali v Slovenijo oziroma zadrževali stike, bodi si med obveščevalnimi centri ali pa med nekaterimi ilegalnimi skupinami, predvsem na Štajerskem. Verjetno je vsaj tako, je mogoče ugotoviti iz dokumentov UDBA, da jih je Glušić hranil v svojem osebnem arhivu oziroma v arhivu glavnega obveščevalnega centra, zdaj kaj pa se je s tem arhivom zgodilo,
pa ni znano, da je Lušić odnesel zlorabljen v Ameriko, ne vem. Pri tem bi mogoče poudarila še to, da so glavni obveščevalni centri in v bistvu njemu podrejeni obveščevalni centri poznali stanje na terenu v Sloveniji, se zdi precej slabo, se so bili prepričani, da obstaja razvejana mreža ilegalnih skupin, kar pa v bistvu ni ustrezalo nekemu dejanskemu stanju na terenu. Tretji je dokument je letak Slovenci in Slovenke, ki bi mogoče lahko rekli, da je tudi neke vrste politični program, se je Lušić v njem pozval v uporu proti tretjemu, to je komunističnemu okupatorju, ki ne bi v domovini deloval pod izpostava Sovjetske zveze. V tem dokumentu je Lušić poudaril tudi spoštovanje temeljnih človekovih pravic in svoboščin, kot so recimo svoboda govora, misli, tiska in podobno. Zavzel se je za boj proti revščini, za zasebno lastnino in za to, da zemljo dobijo tisti, ki jo pač obdelujejo. Omenimo, da je Lušić v pismu, ki ga je pisal aprila 1946 neznanemu prijatelju, med drugim zapisal, da je dobro premislil, kaj je napisal v ta letak in je nadaljeval navajam. Angleži pravijo, da ni niti ena beseda ne preveč in ne premalo. Za delovanje teh obveščevalnih centrov v begunskih taboriščih v Avstriji so namreč vedele tako britanske kot ameriške okupacijske oblasti, pa tudi že prej omenjena britanska vojaška varnostna služba, torej Field Security Service in pa ameriški Counterintelligence Corps, torej kontraobveščevalna služba ameriške vojske. Sodelovanje med obveščevalnimi centri in med tema dvema službama je obstajalo, vse tako je mogoče razbrati iz dokumentov, predvsem gre tu za sodelovanje med Lušićevim obveščevalnim, glavnim obveščevalnim centrom in pa ameriško kontraobveščevalno službo. V Salzburgu, kjer je pač bil, oziroma pri Salzburgu, kjer je pač bil center glavnega obveščevalnega centra, je pač šlo za ameriško okupacijsko cono, ne za to. In tam je bil tudi najpogosteje omenjen ameriški, mislim, pripadnik ameriške kontraobveščevalne službe, George Milovanović, sicer srbskega rodu. Voditelji, nekateri voditelji in člani ilegalnih skupin so imeli prav tako stike z obveščevalnimi centri v begunskih taboriščih v Avstriji in tudi ti so prihajali v stik predvsem z britansko vojaško varnostno službo. Predvsem to se pokaže predvsem najbolj na tem štajerskem delu jugoslovansko-avstrijske meje, ko so bili ujeti bodi se zato, ker so ilegalno šli čez mejo ali pa zato, ker so nosili orožje v obmejnem pasu. Zdaj, v dokumentih UDBE obstaja veliko trditev, da so nekateri člani in voditelji teh ilegalnih skupin podpisali izjave o sodelovanju z obema službama. Zaenkrat ni mogoče zanesljivo ugotoviti, kdo naj bi, kateri člani oziroma voditelji naj bi to bili, kot tudi ne, ali so dejansko, oziroma kdo je dejansko deloval kot agent teh dveh služb. Vemo pa, to je, kar se posebej pokaže recimo na Primorskem, da sta tako FSS kot CIC vabila nekatere člane obveščevalnih centrov k sodelovanju. Čeprav tudi UDBA leta 1949 benem poročilo priznava ali pa piše, da ji agenturno ni uspelo obdelati ti dve službi in da in takrat, torej leta 1949 je videla možnost za agenturno obdelavo predvsem ameriške službe in sicer na Primorske. Zdaj, ko so se spremenile zunanje politične razmere po sporu z Inform Birojem, so tudi okupacijske oblasti v Avstriji malo omejile to obveščevalno ali pa dejavnost obveščevalnih centrov v begunskih taboriščih. Poleg tega je treba vedeti, da so se že leta, tam konec leta 47, bilo veliko teh posameznikov, ki so delovali v obveščevalnih centrih, začeli izseljevati čez lužo v Severno ali v Južno Ameriko. Glede delovanja ilegalnih skupin v Sloveniji bi najprej rekla, da gre za dve fazi delovanja in sicer
kot si je zamislil Plušič, ne bi v prvi fazi te skupine izvajale predvsem propagandne akcije proti obstoječi oblasti in za Matjaževo gibanje, ne pa tudi vojaške akcije. Te naj bi se začele v drugi fazi, ko bi ta organizirana Matjaževa vojska s pomočjo Britancev in Američanov zasrušila v bistvu sistem v Jugoslaviji in na ta način omogočila vrnitev kralju Petru drugemu v Jugoslaviji. Zanimivo je, mislim, v nekaterih dokumentih lahko tudi preberemo, da voditelja dveh v bistvu največjih ali pa večjih ilegalnih skupin, Ferdinand Cernec in Martin Šajnović, sta v bistvu od Plušiča dobila navodila, da naj ne izvajata vojaških akcij, dokler ne bo primerna situacija. Leta 1945 o ilegalnih skupinah kot takih še pravzaprav težko govorimo. Na terenu se bolj kot ne pojavljajo skrivači. Prve skupine so začele nastajati spomladi 1946. Največ jih je nastalo tja do leta 1947, ko jih je delovalo tudi največ, skratka, ko je delovanje teh skupin doseglo vrhunec. Spomladi 1948, posebej potem po sporu z Informbirojem, pa se delovanje teh skupin občutno zmanjša. In kot sem že omenila, pripadniki obveščevalnih centrov begunskih taboriščih začnejo tudi odhajati v čezmorske države in tudi Plušič potem konec leta 1940 odide v Združene države Amerike in takrat praktično nekih ilegalnih skupin skoraj več ni. Člani ilegalnih skupin so izvajali oborožene napade na obejne straže, na patrulje, na pripadnike jugoslovanske vojske. Napadali so aktiviste Osvobodilne fronte, partijske funkcionarje, pripadnike UDBE. Najpogosteje pa se je dejavnost ilegalnih skupin omejevala na ropanje kmetijskih zadrug, trgovin, krajevnih ljudskih odborov in kljub drugačnim Plušičevim navodilom, ki pa verjetno sploh niso prišla do teh članov ilegalnih skupin, so te skupine izvajale tudi roparske napade na kmete oziroma kmetije. Delovanje teh skupin se kaže tudi v širjenju protikomunistične propagande v Sloveniji, predvsem z ilegalnim časnikom Matjaževim glasom. Nekaj ilegalnim skupinam lahko pripišemo tudi obveščevalno dejavnost in sicer predvsem tistim, ki so imeli stike z obveščevalnimi centri. Na Štajerskem so bile to Cernečeva ilegalna skupina, Cernečeva skupina Ignaca Škete in Šajnovičeva in Markojeva skupina v obslovensko, ki je delovala obslovensko-hrvaški meji. Kdo so bili člani? Člani so bili večinoma mladi fantje, po socialnem statusu pa so prevladovali kmetje, kot je to tudi večkrat ugotavljala partija. Zato bi lahko trdili, da so se kmetje tudi na ta način, da so podpirali delovanje, tako ilegalno delovanje posameznikov, da so se tudi na ta način podpirali različnim ukrepom komunistične oblasti pod koncu vojne na področju kmetijstva, mislim od odkupov, oddaj, agrarne reforme in podobno. Člani ilegalnih skupin v Sloveniji, pravzaprav skoraj ni bilo pripadnikov tega tako imenovanega protirevolucionarnega tabora iz obdobja druge svetovne vojne. Ti so bili aktivni predvsem v obveščevalnih centrih, v begunskih taboriščih. Glede na to, da je pač največ teh skupin delovalo na Štajerskem in v Prekmurju, kjer praktično v času druge svetovne vojne o neki beli gardi ali domobranstvu ne moremo govoriti, potem tudi ne moremo govoriti o tem, da bi bili člani ilegalnih skupin iz protirevolucionarnega tabora. Recimo za primerjavo samo omenim, popolnoma drugačno je bilo stanje recimo na Hrvaškem ali pa v Bosni in Hercegovini, namreč hrvaški zgodovinar dr. Zdenko Radeljić ugotavlja, da so bili člani križarskih skupin, ki so obstajali na Hrvaškem, večinoma ustaši. Torej, kot sem omenila, je največ skupin delovalo na Štajerskem in v Prekmurju, zdaj razdelimo jih pa lahko v dve skupini. To so tiste, ki so imele stike na kakršenkoli način z obveščevalnimi centri v begunskih taboriščih v Avstriji in pa na ostale ilegalne skupine.
Zdaj tiste, ki so imeli stike, sem večinoma že omenjala, to so Sernečeva, Škamljičeva, Šajnovičeva, Markojeva ilegalna skupina in skupina Ignaca Škete. Ostale ilegalne skupine so pa na območju, predvsem na širšem celjskem območju proti Koroški, Paličkova, Poklačeva in Požarjeva skupina ter ilegalna organizacija GROM, to pomeni Gorje razbojnikom, osvetom, morilcem, ter ilegalne organizacije Sako in SPA na zahodnem delu Pohorja ter na Dravskem polju skupina Martina Tomaniča in še nekaj skupin v Smesnih Goricah, to so samo te ta večje. V drugih pokrajinah slovenskih je v bistvu bilo razširjeno delovanje ilegalnih skupin kot skupin, razširjeno v precej manjši meri kot na Štajerskem in v Prekmurju. Na Dolenjskem in v bistvu Notranjskem so se po koncu vojne pojavljali predvsem posamezniki, ki so se iz različnih razlogov skrivali pred oblastjo. Na Gorenjskem so delovali, prav tako bi bilo veliko skrivačev, delovali so tudi ilegalne trojke, ki so v nekaj primerih delovali z obveščevalnim centrom v Špitalu. Na Primorskem pa je bil glavni cilj delovanja teh skupin, ki pa so bile številčno majhne, spravljanje ljudi čez mejo ali pa tihotapljenje ter širjenje protikomunistične propagande. Njihovo delovanje na Primorsko se je v bistvu razmahnilo šele po letu 1948, ko je v bistvu delovanje teh skupin v bistvu v drugih predeljih Slovenije praktično skoraj ni bilo več. Za ilustracijo, mogoče primer nekaj skupin, Sernečeva ilegalna skupina za začetek, to je bila ena največjih ilegalnih skupin v Sloveniji. V dokumentih hudbe zasledimo, da naj bi te ilegalne skupine organizirali obveščevalni centri v begunskih taboriščih v Avstriji in jih pošiljali v Slovenijo. V bistvu lahko za Sernečevo ilegalno skupino trdimo, da je bila edina skupina, ki se je formalno oblikovala v Avstriji, čeprav zapletki njenega delovanja segajo že tja v obdobje volitev v ustavodajno skupščino novembra 1945, ko so se začeli ti posamezniki organizovati tam v okolici Selnice, Drave in Ruš in so potem iz različnih razlogov pobegnili čez mejo v Avstrijo. Zanimivo je tudi to, da so prva navodila, Grušičeva navodila, za delovanje te skupine prišla šele spomladi 1947. Po končanih akcijah se je Sernečeva skupina tudi vračala nazaj v Avstrijo in po nekaterih podatkih, predvsem iz, to je mogoče ugotoviti iz zapisnikov zaslišanj pri graški FSS, torej Plain Security Service, ki je ujela nekaj članov Sernečeve skupine, je verjetno, da ta skupina sploh ni imela namena delovati v Sloveniji, ampak naj bi tja odhajala samo zato, da bi ugodila Grušičevim prizadevanjem za organiziranje nekega ilegalnega delovanja v Sloveniji. Zato so se njeni člani večinoma zadrževali v Avstriji, čeprav je Grušič pa temu nasprotoval. Skupina je imela največ 19 članov, bili so oboroženi, največjo akcijo pa je izvedla junija 1947, ko je razbila sestanek osvobodilne fronte na Blehnu na Pohorju, kjer so tudi odpeljali s seboj aktivista Franca Mačiča, ki je na tem sestanku govoril o petletnem planu in odkupu žita. Nekaj članov skupine ga je na to zaslišalo in likvidiralo. Po tem dogodku je bila skupina formalno razpuščena in pravzaprav ni več obnovila svojega delovanja. Nekaj članov Sernečeve skupine pa je julija 1947 sodilo vojaško sodišče 4. armade v Ljubljani. Ta proces je bil pripravljen izjemno hitro, se je UDBA aretirala večino obtožencev konec junija, v začetku julija je pa bil že proces in 7 od 12 članov je bilo obsojenih na smrt, zdaj so bile te smrtne obsodbe dejansko izvršene, pa ni vedno mogoče tudi ne ugotoviti. Ferdinand Cernec kot vodja skupine je odšel na Salzburško in njegova usoda je bolj ali manj neznana. Naslednja, ki pa je bila največja ilegalna skupina, staj se je štela 24 članov, je bila Slovenija Goriška udarna skupina,
takim zvenečim imenom, prva Slovenija Goriška udarna skupina prve štajerske brigade generala majstra Matjaževe vojske. Prve podatke o tej skupini zasledimo konec leta 1947, samo 2-3 mesece kasneje jo je UDBA likvidirala. Za delovanje te skupine je pomemben, sestanek med Lušićem in pa kurirjem glavnega obveščevalnega centra Ferdinandom Fikcem, namreč Lušić je Fikcu dal nalogo, da ustanovi udarno grupo na območju Sladkega vrha. Takrat Kikco je dal tudi ustrezen propagandni material, navodila za obveščevalno delo in podobno. In ko je Ferdinand Kikec s kurirjem Jožetom Zupaničem želel prestopiti mejo, sta padla v zasedo UDBE. Po krajšem spopadu je bil Zupanič ubit, Kikca je aretirala UDBA in ga kasneje kot agenta Gezo pridobila za sodelovanje, ter ga z različnimi nalogami poslala nazaj v Avstrijo do Lušića. V bistvu skupina ni izvedla nobene akcije, ta Slovenija Goriška. Sicer so obstajali načrti, da bi naprimer minirala železniško progo in most pri Mariboru. Tu se zdi, da so v bistvu ti člani podlegli vplivu obeh v bistvu Kikcu kot sodelavcu UDBE, ki je pravzaprav takim akcijam seveda nasprotoval. In dejansko lahko ta stik med Kikcem in Rupertom Hitlerjem starejšim, ki je bil voditelj skupine, označimo za začetek delovanja te ilegalne skupine, kar pomeni, da je praktično se tu ilegalno delovanje ali pa povezovanje začelo pravzaprav na pobudo UDBE, ko je Kikec kot agent UDBE prišel do teh ljudi. Potem je marca 1948 UDBA pripravila načrt za uničenje te skupine. Na to kmetijo, kjer so se skrivali ti člani skupine, je prišlo okrog 30 pripadnikov UDBE in Knoja, ker so bili pripadniki skupine razdeljeni v dve skupini, eni so se skrivali v hiši, drugi v hlevu, je prišlo do oboroženega spopada, pri čemer so se pripadniki vojske in UDBE znašli med obema skupinama, ampak rezultat je bil vendarle tak, da razen dveh članov, da so bili v tem spopadu, razen dveh članov Slovenije Goriške skupine, vsi ostali ubiti. Skratka, ubiti tisti, ki pa niso umrli v streljanju, pa so umrli v plamenih, ker je v hlevu pač izbruhnil požar. Še dve skupini na kratko, to sta Šanovičeva in Matkojeva ilegalna skupina, ki sta delovali v lendavskem, ljutomerskem okraju in sta njeno delovanje je pa seglo tudi na Hrvaško, v Čakovski okraj. V bistvu so se člani Šajnovičeve skupine prvič napotili čez meje v Avstrijo po leti 1946. Tam so bili aretirani in odpeljani v lipniško taborišče, kjer jih je zaslišal Field Security Service in potem premeščeni v taborišče Štrasto, je tudi čisto v slovansko-avstrijski meji. Tam pa naj bi člani skupine obiskovali nek obveščevalni tečaj. Na teh predavanjih oziroma tem tečaju naj bi bili navzoči tudi britanski oficirji in naj bi dobili člani skupine nalogo, da ko se vrnejo v Slovenijo, organizirajo tako imenovano protikomunistično fronto. Naloge te fronte pa bi bile zbirati vojaške in obveščevalne podatke, napadati postaje narodne milice in izvajati diverzantske in sabotažne akcije, ampak v bistvu, tudi ko so prišli v Slovenijo, v tem smislu ustanavljanja te protikomunistične fronte niso delovali. Ko so sredi marca 1947 prišlo do spopada med člani skupine in med UDBO, je bil v tem spopadu med drugim ubit tudi oficir oziroma kapetan Čakovske UDBE. Posledica tega je bila, da je začela UDBA močno pritiskati na tamkajšnje prebivalstvo in hrvaški zgodovinar, že omenjeni dr. Tenko Radelič, navaja, da je v tem čiščenju, kot ga on imenuje, ki je sledilo, bilo ubitih ogromno kmetov, natančno število pa ni znano
ker naj bi jih Udba pokopala kar sama. Še mesec dni je ostala Udba v teh krajih bolj poostren po tem spopadu in naj bi v tem času, torej v mesecu dni, odpeljala na zapore več kot 200 kmetov. Druga skupina pa je bila Markojeva ilegalna skupina, to skupino pa omenjam zato, ker je bila v bistvu edina od ilegalnih skupin, za katero je Udba trdila, da je nastala na verski podlagi. V dokumentih namreč zasledimo ugotovitev, da navajam, skupina izkorišča verska čustva za svoje banditske in monarhistične ideje. Konec navedka, torej da izkorišča katoliško vero za svoje delovanje. To trdita je v bistvu utemeljevala tudi s tem, da je bil brat voditelja skupine Štefana Kreslina duhovnik in da je bil povezan z že omenjenim Ivanom, duhovnikom Ivanom Jeričem. Najpomembnejši ukrep Udbe v zvezi z odkrivanjem ilegalnega delovanja na tem lendavskem in ljutomerskem območju pa je bil skupni operativni center v Štrigovi, iz katerega je Udba izvajala vse akcije. Zdaj, ukrepi Udbe za odkrivanje teh skupin. Že leta 1945 je pri Kozmi za Slovenijo obstajal referat za bande, ki se je kasneje preimenoval v referat za ilegalne organizacije in prav take referati so bili v bistvu ustanovljeni pri vseh drugih odsekih po posameznih okrožjih. Najpogostejša oblika obdelave je bil vrinjen agent Udbe v skupini. Udba je svoje sodelavce največ pridobivala med člani skupin ali pa med njihovimi podporniki oziroma predvsem sorodniki članov, domnevnih članov oziroma podpornikov skupin in sicer z grožnjami ali pa na podlagi obremenilnega gradiva. Naloge seveda teh sodelavcev so bile omogočiti Udbi zajetje članov skupine oziroma voditeljev ali pa seveda omogočiti dokončno likvidacijo ilegalne skupine. Na ta način je v bistvu Udba vzpostavila izjemno razvejano agenturno informativno mrežo na terenu, s katero je potem tudi odkrivala to ilegalno delovanje. Zdaj, kar se voditeljev, recimo ilegalnih skupin tiče, je bila nekoliko manj uspešna, saj se je vsaj večina teh večjih voditeljev večjih skupin in članov večjih skupin, posebej tistih, ki so imeli stike s centri v Avstriji, tistim je uspelo običajno ali pa kar dost njim je uspelo pobegniti. Čeprav njeni največji uspeh, uspehi pa so prav gotovo aretacije kurirjev glavnega obveščevalnega centra, že omenjenega Mihajloviča, Leonda Kikce in Štefana Horvata. Iz poročil Udbe tudi izhaja, da je osebam pri ilegalnem prehajanju meje pomagalo obmejno prebivalstvo, pa tudi v bistvu ilegalnim skupinam čežda jim je dajalo hrano za točišče in podobno zato je mogoče tudi zaslediti kot ukrep izgon prebivalstva iz teh obmejnih predelov. To je bilo izmejnega pasu z Avstrijo, kar se prebivalci so pa selili na Kočevsko. Obstajajo tudi mnenja, da so na terenu obstajale provokatorske skupine Udbe, katerih namen je bil, da pač razkrijejo svoje nasprotnike oblasti in jih na ta način odstranijo. Mogoče omenim v tem primeru dve skupini, to sta bili Paličkova ilegalna skupina in ilegalna skupina Franca Požarja na celjskem območju. Za oba voditelja Ivana Lauviča Palička in za Franca Požarja obstaja domneva, ki pa je verjetno kar realna, da sta bila sodelavca Udbe in da sta v bistvu ona dva šla na teren z nalogo, da povežeta nasprotnike oblasti in da se jih na ta način potem aretira, obsodi in zapre. Dejstvo, ki lahko govori v prid tej tezi, je prav gotovo, da sta obe ti skupini delovali tudi leta 1950, ko praktično o ilegalnih skupinah kot takih več ali pa razširjeni teh skupin ne moremo govoriti. To so podatki o zajetih in ubitih članih ter podpornikih ilegalnih skupin, ki so in sicer iz analize Udbe iz leta 1950.
zdaj številke ujetih naj bi bilo 500 med letoma 1945 in 1949, torej v 4 letih. Naj bi bilo ujetih 512 članov ilegalnih skupin, v boju ubitih 114 in obsojenih 398, podpornikov seveda bistveno več. Ne pa tukaj omenim, da v arhivskem inventarju o bandah in teh ilegalnih organizacijah najdemo v bistvu seznam, na katerem je čez 8000 oseb, ki se pač pojavljajo v tem gradivu Udbe o delovanju band, in sicer ki jih je pač Udba registrirala, zdaj bodi si v Avstriji, bodi si v Sloveniji, ampak ni pa na tem seznamu, niso seveda tisti, ki so, večinoma ne tisti, ki so bili obsojeni. Ne. To pomeni, da je število oseb bistveno višje, ki so pač kakorkoli povezane z ilegalnim delovanjem. Prvi sodni proces, zdaj posoda teh članov ali podpornikov je bila bolj ali manj enaka. Ne. Tiste, ki jih je Udba uspela zajeti, so bili potem obsojeni pred, na sodnih procesih, pred okrožnimi večinoma in v treh primerih pred vojaškim sodiščem. Največ procesov se je zvrstilo pred okrožnim sodiščem v Mariboru med letoma 1946 in 1948, kar je glede na to, da je tam delovalo največ ilegalnih skupin, tudi logična posledica tega. Začeli so se množično ti procesi spomladi 1946, sodišča pa so sodila po zakonu o kaznivih dejanjih zoper ljudstvo in državo. Omeniti velja, da je bil postopek, preiskovalni postopek izključno v rokah Udbe in v bistvu lahko tudi ugotovimo iz kazenskih spisov in drugega gradiva, da je Udba zbirala zgolj obremenilno gradivo in je v bistvu, tako kot tudi pozneje tožilstva in sodišča, zavračala kakršnekoli poskuse, da bi se, dokazala nedolžnost obtoženih. Zdaj, kazniva dejanja, ki so jih tožilci potem očitali tem obtoženim, so bila utemeljena izključno s političnimi dejstvi in povezana s tedanjimi, z aktualnimi političnimi gospodarskimi razmerami v državi. Obtoženci so bili označeni kot protiljudski elementi in sovražniki obstoječe družbene ureditve. Sodišča so izrekala zelo visoke kazni. Večinoma so bili ti ljudje obsojeni seveda iz političnih razlogov. V preiskovalnih in sodnih postopkih niso imeli pravnega varstva. In kar še lahko ugotovimo na podlagi gradiva, je, da so se tožilstva in sodišča dogovarjali tako o poteku sodnega procesa, kot o višini izrečenih kazni. Zato po mojem mnenju lahko trdimo, da so bili ti procesi politični in pa montirani. To po mojem mnenju dokazujejo tudi številne vloge ali pa zahteve za obnovo postopkov in varstvo zakonitosti, ki so bile vložene po letu 1991. Največji sodni proces je pa vsekakor bil proces pred vojaškim sodiščem 4. armade v Mariboru oktobra 1946, kjer je bilo v bistvu postavljeno pred sodišče Matjažev gibanje, če temu tako rečemo kot tako. Obsojeni so bili predstavniki obveščevalnih centrov v Avstriji, voditelji ilegalnih skupin in pa duhovniki. In Zavadlav se spominja, da je bil to proces proti ljudski duhovščini, ne, s tem, da ne bi na ta način želela oblast tudi prikazati duhovnike kot aktivne sodelavce Matjaževega gibanja in na ta način tudi kompromitirati katoliško cerkev. In če zaključim, če izhajamo iz tega, da je oblast delovanje ilegalnih skupin v Sloveniji prikazovala kot široko organizirano politično in vojaško versko gibanje, pa lahko vendarle ugotovimo, da kljub vsem pozivom k zrušenju tedanjega sistema, k spoštovanju temeljnih človekovih pravic in svoboščin o nekem političnem programu, ki bi po spremembi sistema, do morebitni spremembi sistema prispelo ali pa določal novo državno ureditev pozornih in demokratičnih držav, tukaj vendarle ne moremo govoriti. Spregledati pa tudi ne moremo, da recimo so umori aktivistov ali pa napadi na aktiviste, partijske sekretarje, pa vendarle kot funkcionarje politične oblasti, vendarle politično dejanje. Člani ilegalnih skupin so bili večinoma oboroženi. To za čas po vojni verjetno ni nič
posebej nenavadnega, ampak govoriti o neki veliki ali pa organizirani Matjaževi vojski, kot jo je predvidel Lušič v tehnični instrukciji, pa spet ne moremo. Redki poskusi, da bi se ustanovile vojaške enote po teh principih, so bili neuspešni. Po mojem mnenju, ilegalne skupine tudi niso imele neke stroge vojaško organizirane hierarhije in tudi ne hierarhije v smislu poveljevanja in podobno. Zato je po mojem primernejša ugotovitev, da je šlo bolj za ohlapno povezovanje posameznikov in kar je razvidno tudi recimo iz gradiva, da se včasih člani skupin, kot jih je določila UDBA za procese, med seboj sploh niso poznali. Po mojem mnenju delovanja ilegalnih skupin tudi ne moremo označiti kot versko gibanje. Po sklicevanju na Boga ali pa verjetno v teh primerih pomeni zgolj poziv k boju proti komunistom oziroma, kar je, to je sicer s pridom izkoristila oblast, ker je kot sodelavce Matjaževega gibanja prikazala tudi duhovnike in na procesih je bilo obsojenih tudi kar nekaj duhovnikov. Ampak po mojem mnenju je pač želela oblast na ta način kompromitirati katoliško cerkev kot ustanovo in kot v bistvu ideološki antipol pač komunistične oblasti v Sloveniji oziroma v Jugoslaviji po koncu druge svetovne vojne. To bi bilo z moje strani vse. Zdaj, če ima kdo kako vprašanje, kar izvolite. Načina UDBA do sklicevanja teh, dobro rečem, Matjaževih enot. Ja? Zasliševanje? Ja. O načinu zasliševanja, glede, metode zasliševanja, mislim, da niso čisto nič drugačne kot tiste, ki jih opisuje Zavadlav v svojih spominih. To pomeni od pretepanja psihičnega, fizičnega mučenja, zasliševanja po noči, odtegovanja hrane, grožnje z, ne vem, z družinskimi člani, da se jim bo kaj zgodilo ali bodi se, da jih bodo aretirali. Mislim, da to ni, da bi bilo tukaj posebej drugače, da ni. Treči je bilo vse legalno. Legalno ni bilo, ne. Jaz bi tudi lahko ki rekel, da si bil tri član EU. A ja. Zasliševanje. Zasliševanje, ja, razumem. Ja. In vi, kako so bile? No. Pa napiše? Ja, so bile še bili sistemi. Seveda. Verjetno so bili drugi tudi, ne? Sej osamitev, recimo, ja. Celicnost. Ja, celicnost. Samo, če si bil bočer, v duhu so ti največji ustavili. Največji. Ja. Kje ni bilo treba paziti na besede. Žalosten je to videti, da so sami starejši in spet imajo eno prednost, oni na drugi strani je pa drug pol, kot ste se rekli, mladost. Recimo je tak primer, so zdaj recimo predsednik Turk, je en tak primer, ne? Oni so mladi, ne? Ampak so zastropljeni totalno. In naš upor organiziran je spet v Božiče. Hvala lepa, gospa, izvolite. Nimate pa nobenih podatkov o ilegalnih organizacijah in jakov študentov, ki so bile med letom 46 in 50 in ravno leto 49 so ilegalno organizacijo jakov starše gimnazije množično aretirali. Tu v tem gradivu jaz nis, ki sem ga je dokumente, ki jih govorim, ne o dokumentih, ki sem jih jaz videla. V tem gradivu konkretno o študentskih organizacijah, teh ilegalnih, jaz nisem našla informacij. Je pa mislim, da nekaj pisal v Zvezi demokratične mladine dr. Anja Škaplič po mojih podatkih. Zdaj, če ima tam lov, mogoče kaj vam. Ja, pa so obstojene, bile so organizacijo
organizacija, ki so želele spremeniti Slovenijo v demokratično državo z nevojaškimi operacijami, odcepitev od Jugoslavije. Ta je delovala približno skoraj 2 leti in verjetno so pa še druge organizacije. Mislim, da bi dobro tudi to pregledati. Če najdemo gradivo. Nekaj podobnega, kot vi razlagate, je bila ta tajna antikomunistična organizacija Bakanova v Prekmurju. Ampak podatkov... V Ljubljani, na tlačni gimnaziji. Podatkov niti o članih, niti o delovanju, morebitnih akcijah, načrtih, praktično. Da vem, ker so ena ne bilo. Ti tudi? Želiš? Jaz sem samo eno vprašanje, malo preseneča na strani 24 to poimenovanje teh različnih linij, mislim, ko je šlo za recimo usmeritve jugoslovanske generacije, ne, te govorite o klerikalni liniji, ustaški liniji, slovenski separatistični liniji, mislim, ta me preseneča, ker težko razumem, kateri Slovenci bi se separatistično priključili k Avstriji vse do Spodne Save. Ta delitev emigracije slovenske in jugoslovanske, če hočete, je pač narejena na podlagi pisnika zaslišanja Miloša Mišiča, ki ga je predvidevam upa za Slovenijo dobila odlupe z Jugoslavijo iz Beograda. In je v bistvu povzeta po njegovem zaslišanju. Drugih podatkov o tem meni je enako čudno, ne, po logiki, ampak ostaja, drugih podatkov tudi v bistvu nisem zasledila, nisem našla. Pa se morda, ki zasledi BZSS. Na 41. leta se pojavlja organizacija Borci za svobodo Slovenije. Niste nekje zasedili. Za tem, kar je po meni... Če sem že govorit, gospodja, torej organizacija SS, mislim, da je vodil Franjo Žemer in to je bil vzrok za njegovo usmrtitev brez obsodbe strani vladnih komunitarne službe. Ljubljani, mislim, da podatki obstojajo v okviru, mislim, nekaj teh podatkov, da si bomo gledali po varnosti državne službe, pa verjetno v okviru propadu. Mislim, da je ta organizacija obstoja. Pri tem našem združenju, katerega predsednik sem bil, to je združenje žrtev komunističnega nasilja, smo imeli kar v članstvu zelo veliko skupino članov iz tega obdobja. Sicer smo ga vodili pod, mislim, da Križarsko in pa Matjaževo. Te dva imena smo uporabljali. No in posamezni člani so imeli možnost, da v prijavnici na tisti zadnji prazni strani lahko opišejo tudi postopke in pa tudi, kako je prišlo do izdaje in tako dalje. In se tudi omenjalo tam torej te pavčke in tako dalje, smo tega pavčka. Tako da... Pavček, ne? Pavček, ja. Pavček, ja. To krivo mi. Ja, ja, ja. Tega se spomenem na reži. No in tam na to so, to bi lahko bilo ta arhiv, ki je, bi bil lahko vir za tako, torej, osebni stik s posameznimi temi, ki so bili žrtve tega, ne, in pa tudi opis posod posameznikov. Hvala za informacijo. To je zagotovo dragoceno. Ja. Želiš nekaj, če to kaj? Jaz bi se vedno vprašal, skupine se tam omenijo, da so za stike stojilo in brez stikov stojilo. Kaj pa te skupine med sabo so imele kakšne stike? Podatkov, da bi imele te, jaz nisem našla. To so bile, po moje je šlo to bolj, se pravim, na ključno povezovanje, bolj kot ne, in potem skupino tako je v velikih primerih
ali pa vse potem procese formirala UDBA, ne, da bi pa skupine sodelovali konkretno med seboj. Spomnim se edino podatka, da sta se srečala Martin Šajnovič in Ferdinand Celec, ampak v Avstriji, ker sta bila oba aretirana in sta se potem v zaporu srečala, da bi pa tu konkretno sodelovali, pa ne. Še kdo ima kakšno vprašanje mogoče? Ja, čestitam Mateji za ta njen strokovni podvig, torej za doktorsko disertacijo in seveda za knjigo. Jaz bi rekel, meni je ta snov blizu, namreč, ker že kot otroko mi je oče pripovedal, se jaz tako Mateji o tem že pripovedoval. Namreč, moj oče pa ta požar Franjo sta bila partizanih skup, ko je prišel moj oče v partizane, kot mlad fant. Je glih prišel v njegovo četo, je rekel, da to si bo pa lahko zapomnil, druga brigada, drugi bataljon, druga četa. Tam je on bil povernik. In zanimivo, da je po vojni pa vedel, kje je on doma, ne, in da je prišel k njemu tja na eno kmetijo, tam, ki je oče imel v najemu, ko mu je dala povojna oblast. To je bilo tam v Radušak, v Slovenj Gracu. In pravi, po zimi, na golo kožo je imel suknjič, pa neke opanke na nogah in je začel govoriti, ja, jaz sem pobegnil iz zapora, pa tak naprej. In oče ga je, je rekel, takoj sem ga pogruntil, da je podvod. Ker je začel čudne stvari govoriti, pa govoril, da ima tam bunker, pa da ima orožje, pa da mu lahko da pa pušku, pa tako naprej. No in moj oče teda, ga je takoj odklonil, je rekel, vojna je konc, orožje je utihnilo, jaz sem hvaležen, da sem živ in zdrav prišel iz te gore, ti mi že pa kar govoriš tu o nekem orožju, pa o vojni, pa tak naprej. In je zadevo potem pustil pa prešantral na drugo temo in je rekel, vprašal, kako živiš, pač kot svojega soborca nekdanjega, kako živiš. Je rekel, oče, se vidiš, kako živim taki na pol podrti hiši, je rekel, si se ti obrnil na koga. Je rekel, sem se obrnil sveda na oblast, pa zaenkrat mi niso kaj pomagali. Je rekel, na koga si se pa obrnil, na tega pa tega. Pravi, nisi napravil gumb pritisnil. In je potem kar od nekod dobil kos papirja pa svinčnik, pa mu je napisal prošlje. Je rekel, da ne si noter na komite. Ja, pa se podpisal požar, pravi. Ja, nesi na komite. In moj oče je sveda, ne bodi lednje, pa nesel to na komite. So se kar tako spogledali, tile noter, kje si pa ti prišel skupaj, požarijo. Pravi, k meni je prišel, čisto je prosto dušno, pa k meni je prišel, partizanih smo bila skupaj. No in potem so se malo umaknili in nam en posebej. No in smo pa rekli, da mu bojo že pomagali in tako naprej. No potem ne sklepam, da je bil, no sicer pa pred nas v Dravogradu živi gospod Sandi Bortner, ki je bil poveljnik policije Milice, a ne, in je sodeloval pri tej akciji na požarju v skupinu, pač v Milici, a ne, in potem nekaj povedati. Sicer je pa že tako Meroni, ki je imela diplomsko nalogo o požarju in skupinu to pripovedoval, da je bil res pripadnik UDBE, da se je tam nekaj skregal in tako naprej, no in to je pač njegova verzija. Samo meni se zdi, da sem jaz tistih neskončnih koluti, ki sem jih tam pogledal v arhivu, da sem zasledil ga, ne vem, a sem si to skopiral, a si nisem, da sem ga zasledil kot uslužbenca UDBE in zdi se mi, da sta bila celo skupaj v službi z Božidarjem Gorjanom, tako da bi lahko njega vprašal, ne bom to stotno trdil. Pa še ena kratka zgodba, to je bilo 2. augusta 1999, vem datum, to je ravno drugi dan po tiste, ko sem jaz predal svoje direktorske posle, tako da se je že novi direktor moj naslednik ukvarjal s tem primerom. So prišli namreč iz mesta Perth, to je zahodna Avstralija, pripadnike ene družine in so začeli pripovedovati eno zelo nenavadno zgodbo, da je njihov oče na njem bil. Skratko, ko je umrl, so začeli ugotavljati, kdo je pravzaprav ta človek bil.
in iskati njegove korenine i tako naprej. Oni so se pisali v raj. In to so pa ugotovili, da, da je on bil tu na območju Mežiške doline in da je najprej bil v SS diviziji princ Eugen, potem je deloval na območju Mežiške doline po vojni, proti po vojni oblasti, ne? In da tam leta 52 nekje, ko je ugotovil, da se ne da nič spremeniti, je pa pobegnil čez mejo in tam je v enem tistem centru, so ga zaslišali, se je predstavil, Bog ve, čez svojih pravih priimkov, no tam v Avstraliji je možda spet nov priimek in tako naprej. Skratka, in zdaj so ugotavljali, kdo pravzaprav je govoril, je nekaj, da je nezakonski sin od nekih pomembnih ljudi, morda od kakega grofa tu. Skratka, nismo še prišli tim odrodan. Ja, toliko pač. Še nekaj, kar danes ni bilo omenjeno, to se pravi, po letu 48 je bilo izrazito spremenjeno politično vzdušje zaradi Podgorovskega spora in mnogi avtori vsaj ali posredno, bolj posredno omenjajo delovanje novih ilegalnih skupin, ki so organizirani od vzhodnih takih obveščevalnih služb, zlasti sovjetskih. Zdaj, a je v tem krizi sledi, da ni mogoče, da prijeti mogoče do viro glede tega? O tem jaz nisem zasledila nič, skratka od teh, ki nekde organizirane iz vzhoda. Zdaj, če pa je v gradivo, kaj pa? Procesno je bilo pa dosto, pa vemo, procesno je bilo kulturno gradovce. Mnogi preventivno, nekateri so bili zaradi. Večina preventivno. Večina preventivno. Zaenkrat nimam podatkov. Mogoče jih malo vejo, da je stvoj, da mi ne šli, da je že iz te današnje razprave, pa tudi, ne vem, pri pregledovanju gradiva ali pa kakorkoli, se obstaja veliko belih list ali pa veliko vprašanj, ki danes recimo še nimajo odgovora. Zato bi jaz izkoristila mogoče to priložnost, da vas pozovem tiste, ki ste se mogoče danes oglasili, če ste pripravljeni kaj povedati na to temo ali pa vi, če ste bili članica, bomo veseli, kakšne informacije, kakšnega podatka. Zagotovo je pa to zadeva, ki terja nadaljne raziskovanje, se pravi, vprašanje je še ogromno, vprašanje je tudi verjetno jutri, vprašanje je, kdaj bodo sploh nekatera odgovorjena, tudi arhivsko gradivo, potreba še malo prebrskati, malo od raziskovalne sreče tudi odvisno, tako da izvolite, vi ste še tedi. Jaz bi najprej dr. Čohovi iskreno čestitel. Iskreno se odvizu. Moram pa pripomniti nekaj, da vi ste zajela sredino krone drevesa. Korenine, steblo in vse to je še vse v globoki rebali. Po mojem mišljenju, bavim se s tem raziskovanjem, to je mogoče komu poznam, mogoče drugemu ne. Bil sem aktivni borci, tako dalje, ne govorimo o tem, torej udeležen vseh teh dogodkov in delal sem tudi v obveščevalni službi. Zavezniško. O vsem tem, kar ste vi danes omenila, je zanimivo, zelo zanimivo pisanje, jaz ga nisem poznal, smo takrat v zaporu, ko je to nastajalo. No? Je to, da nima osnove. Edina oseba, ki je poznana, to je Glušič. On je na koncu postal general. Second Intelligence Service, yes, ja? V Pentagonu, v Ameriki, morate povedati nekaj. Naši pravi obveščevalni zavezniki v času vojne v Jugoslovanski kraljevi vojski pod komando generala Draža Mihajloviča so bili samo Amerikanci. Dočim Angleži so igrali neko šuftarsko vlogo, da so tako poštajarsko po domače izrazu, šuftarsko vlogo, ki je varirala med njihovimi računi, med komunisti in med nami rojalisti, odnosno pripadniki jugoslovanske kraljeve vojske četniki. Na? Ta vloga je bila zelo umazana. Jaz sem bil zaničeno polemiko za njim od svoje. Oficirje so na koncu prišli do tega, da so zaključili neki pad pozicij, vendar sem mu dokazal, da vse, kar je on videl in kar je doživel, tako v Sloveniji kot v Srbiji, kjer je bil kasnej, da je bila ena sama konstrukcija, ena sama laž.
da je bilo zelo malo resnih in poštenih stvari. Kar se pa obveščevalne dejavnosti tiče, morate pa vedeti, da Amerikanci so bili naši iskreni prijatelji. Angleži pa navidezni prijatelji. Bile so pa častne izjeme. Bile so pa častne izjeme, katerim pa gre vsa čast. Predvsem recimo temule Mike Leesu. Major Mike Leesu, ki je obelodano kompletno komunistično zadevo in povedal, torej rekel Bobu Bob in Popu Pop, ne, kar ni čekal prej naredil, od Angležev sploh. Jaz se ukvarjam zdaj z idejo in z mislijo, samo so situacije v Srbiji iste kot je v Sloveniji. Arhivi so naenkrat postali preoroči, ki je treba dati potrdilnik. To se je zgodilo. Jaz sem imel sodelavce, polkovnike, general, štabna žorža, ki so na naši strani delali in smo dobivali informacije, razno, razne. To je zdaj stop. Zdaj se zadeva začasno ustavljeno. Jaz se, torej, nadam se, da prvi resni arhivski podatki, ki bomo dobili, postali Rusija. Rusijo se odpira. In tam pa najbolj verodostojne podatke. Recimo, mi do zdaj sploh nismo vedeli, da je Stalin za svojimi specialnimi obveščevalci, mimo grede omenjeno, da vidite, kako daleč je to šlo, imel posebne agente pri nas, v naši vrhovni komandi Kraljeve vojske, in da je snimal cel proces Draže Mihajloviča v Beogradu, snimal, tonsko snimal, posebna agentka, tudi Tito nobenega ni videl, in da ga bomo zdaj dobili v roke. Je to čist nekaj drugega, kot pa to, kar se je dejansko prikazovalo ljudje. Torej, nas je bila tako močno, tudi obveščevalni krogi, tisto dvojna agentura, veste, to je popolnoma razumljivo. Slab agent je tista agent, ki je samo en agent. To si nekaj pomoči. Drugi si moraš priti podatke. Moraš biti dvojni ali trojni agent. Zdaj ti recimo največjega agenta našega slovenskega rodu, to je general Bavnik. No, to se hoče vprašati. Za njega se hodili za reči. On je bil, znamo se reče po srpsku, po brati Draža Mihajloviča. On je sem lahko drožena brata. Skupaj delala École de Guerre v Parizu. To je najvišja vojna generalštabna šola, ki je sploh existirala. Podatki so zaprti 100 let. Mi bomo čez, to se pravi, ono dva sta delala to leta 38. Zdaj pa računite, dajmo mi to dobili podatke o njihovem šolanju. Bavčnik je bil takši špecialist, da se ga je bal, da se ga je bal Bering, da se ga je bal tale SS Führer, no, kako se že normalno ni važno, ne? Strah in trepet. Strah in trepet. In kako je Reveš končal? Jaz vam še enkrat iskreno čestitam, motila ste se zelo delikatno. Hvala lepa, da ste se danes osrežili predstavitve. Ja, so vsem mislim, da izgleda. Nekdani... Pravzaprav ne bomo vedeti, da bodi jaz sektore za spravo pravice, pri ministrstvu za pravosodje in pa potem tudi nekaj časa formalno vodil tale novo ustanovljeni študijski center. Bi rad najprej res iskreno čestital dr. Čohovi. Mislim, da je ta publikacija najboljši dokaz oziroma odgovor na žalitve na račun našega, je še vedno tako rečem, prvi od sebi, na račun študijskega centra in njegove sodelavce, ki so bile izrečene na seji neke akademije, menda liberalna akademija, ne? Ja, ker so bile resnično izrečene tako nizkotne stvari na račun študijskega centra in na račun njene njegove direktorice, pa ostalih sodelavcev, tako da mislim, da bo taka dela bodo najboljši dokaz, da je ta študijski center prava stvar in da ima perspektivo. Hvala lepa. Hvala lepa, dr. Mihalo. Hvala lepa vsem vam.